kaj je to ultraprocesirana hrana. Da ne pomeni vedno nekaj, kar je visoko procesirano, avtomatično slabo. 3 grižljaje pa bo, ne? Ampak te 3 grižljaje se potem spremenijo v 30, teh 30 v 300 in kot bi mignil, so ob meni lahko že 3 prazne vrečke. Gre za to, da v bistvu so nekatera živila procesirana z namenom jih narediti bolj okusna. A obstaja kakšna varianta, kako si pripraviti nekaj dobrega, nekaj prehransko polnovrednega, tudi kadar si na tesnem s časom? Ni problem, če si občasno popestrimo prehrano, tudi da naprimer pri solati, ko smo rekli, da imamo piščančji file, da v bistvu namesto tega občasno si vzamemo neke piščančje medaljone. Ampak pomembno pa je, da te piščančje medaljone izberemo ta prave med različnimi vrstami. Živjo! Lepo pozdravljeni v novi epizodi Špar podcasta Več vem, bolje jem. Danes bomo skušali sprocesirati enega najbolj vročih terminov v prehranskih debatah zadnje čase in sicer, kaj je to ultraprocesirana hrana. Ali jo lahko procesiramo sami in ali jo lahko procesiramo do ultrastopne kar doma, oziroma bolj poljudno, ali je toast res slabši od svežega kruha, ali je proteinski jogurt že sam po sebi slab in pa zakaj nekatere hrane preprosto ne moramo nehati jesti in bi jo kar še in še metali vase. In ko smo pri metanju hrane vase, če smo se pazili ves teden in jedli pametno, potem pa si privoščimo en sladoledek, ali nam to podre ves trud, ali vseeno obstaja še nekaj upanja za nas in za naša prebavila. Debate o vsem tem nam bo pomagal razčistiti Luka Rotar. Danes gostimo tukaj magistra dietetike, ki nam jasno pove, kakšna je razlika med procesiranostjo hrane in pa med prehransko vrednostjo. Tako da, če bi si slučajno, pa potem, ko boste poslušali ali pogledali ves podcast, želeli izvedeti še kaj več, pa ste lepo vabljeni na Šparovo spletno stran Več vem, bolje jem, kjer vas čaka cel kup uporabnih informacij. Luka, lepo pozdravljen. Živja. Prva stvar, ki me zanima, je skoraj da nelogična. Ne? Kako je lahko bolj procesiran toast včasih boljša izbira od manj procesirane, recimo bele žemlje? Ja, toast je dejansko bolj procesirano živilo kot sveža žemljica. Ne pomeni pa nujno sama stopnja procesiranosti, koliko kakovostno je to živilo. In stvar je kar precej kompleksna, zato v bistvu se bo danes verjetno malo več pogovarjala okrog tega, da bo to razjasnila, da ne pomeni vedno nekaj, kar je visoko procesirano, avtomatično slabo, in po drugi strani ne pomeni tudi nekaj, kar je minimalno procesirano, avtomatično dober in da lahko tistega jemo veliko ali pa neomejeno. Super, potem pa jaz kar predlagam, da si pogledava nekaj konkretnih primerov in te pošlja v trgovino, da si bomo vsi to lahko jasno predstavljali. Procesiranje ne pomeni nujno nekaj slabega. Imamo recimo primer belega kruha, sveže bele žemljice iz bele pšenične moke in pa primer polnozrnatega toasta. Zdaj lahko bi rekli, da je v bistvu ta manj procesiran in bi bil zaradi tega lahko kakovostnejši, ta je pa bolj procesiran, pa naj ne bi bil to kakovosten. Ampak v tem primeru ni tako. Če bi pogledali na hranilno vrednost pa na sestavine, bi videli, da ima ta kruh 3 do 4 krat več vlaknin, kot recimo bel kruh, in pa približno 50% več beljakovin, kar je zelo pomemben, pa še nekaj kalorij manj. Tako da iz tega prehranskega vidika je dejansko polnozrnat toast boljša izbira. En podoben primer, da procesiranost sama še ne pomeni koliko kakovostno živilo, je tudi v primeru teh dveh. Eno je navadno mleko, ki je toplotno obdelano in v bistvu pa še med minimalno procesirana živila. Drugi izdelek je pa rastlinski nadomestek mleka, ki je v bistvu ultraprocesirano živilo, ampak v tem primeru je to živilo, ki ima enako hranilno vrednost kot mleko, se pravi ima enako količino beljakovin in kalcija, kar je zelo pomemben, in je v tem primeru enako kakovostno, čeprav je ta bolj procesiran kot ta. Še en primer tazga ultraprocesiranega živila je en tak beljakovinski napitek. To je napitek na osnovi mleka, ki so mu dodane mlečne beljakovine z namenom, da se poveča hranilna vrednost, da ima visoko vsebnost beljakovin
To je pa dobro v primeru za ljudi, ki imajo povečane potrebe. Ali pa mogoče, če si kdaj ne moramo obroka pripraviti uravnoteženega, ki bi vseboval dovolj beljakovin, je lahko en tak napitek dober nadomestek. Luka, jaz tako zvečer, ko sedim pred televizijo, pa priznam, včasih sežem po vrečki čipsa in rečem, 3 grižljaje pa bo, ne? Ampak te 3 grižljaje se potem spremenijo v 30, teh 30 v 300 in kot bi mignil, so ob meni lahko že 3 prazne vrečke. Zakaj recimo s čipsom to tako lahko, če bi imel pa, ne vem, navaden krompir v oblicah noter ali pa, ne vem, ovsene kosmiče, verjetno ne bi mogel pojesti vseh 3 vrečk. Kje se skriva ta skrivnost te neustavljive privlačnosti nekaterih živil? Ja, zelo dobra primerjava. Gre za to, da v bistvu so nekatera živila procesirana z namenom jih narediti bolj okusna. In v bistvu to proizvajalci naredijo zato, da pač jih imajo ljudje radi, da jih kupujejo in da jih v končni fazi tudi veliko pojejo. In narejena so pa tako, to gre za nek pač sodoben način procesiranja, da v bistvu so na eni strani vsebujejo hranila in pa razmerja med hranili v takšnih količinah, ki jih v živilih v naravi praktično ni. Se pravi, v naravi ne najdemo načeloma nekih živil, ki bi se jih težko uprli, pa kar jedli in jedli, ker verjetno skozi evolucijo ne bi prišli. Ampak industrija pa to zna narediti, nam naredi dobre izdelke, predobre po eni strani in v bistvu spodbujajo to okusnost, v teh hiperokusnostih govorimo. Po drugi strani pa takšna živila jih pa predelajo na tak način, da niti sitosti ne spodbujajo. Da v bistvu nismo siti, ko jih jemo, oziroma smo zelo kasneje, za kasnejem to pride, zato lahko pojemo 1, 2, 3 vrečke. In ko jim rata narediti takšno živilo, je v bistvu problem lahko za nas, če ne vemo, tega pa ne upoštevamo že pri nakupu, da kupimo naprimer 1 vrečko sam ali pa celo manjšo vrečko, ker vemo, da se pa ne bomo mogli ustaviti. Se pravi, problem ni samo v kalorijah, ampak tudi kako hrana vpliva na naš apetit. Ja, kalorije so v bistvu problem ratajo v drugi stopni, ker jih v bistvu preveč pojemo. Problem v osnovi pa so to, kar sem rekel, razmerja hranil, ki so v teh izdelkih, so v takšni kombinaciji, po takšnih količinah, da spodbujajo večje uživanje teh živil. Velikokrat imamo v glavu, da če želimo, da nam neka prehranska smernica, neka dieta uspe, da se jo moramo držati kot pijanc plota. Se pravi, da jemo točno tako, kot je določeno, ampak včasih je skušnjava preprosto prevelika, pa posežeš ali po čipsu, ali po kakšnem hamburgerju, ali po sladoledu. Zdaj, če si prvošmo enega, recimo na vsake kvatre enkrat, a s tem porušimo vas trud? Ne, nikakor ne. Tudi nek sladoled je lahko del celostne zdrave prehrane. En sam izdelek ne definira načina prehranjevanja, ki ga imamo. Se pravi, ne more nam pokvariti zdravega prehranjevanja, če je ta v osnovi, v večji količini živil, ki jih imamo v dnevu, recimo, da je tista paše v sklop zdrave prehrane, nam tudi en sladoled tega ne pokvari. Se pravi, lahko tudi znotraj normalne prehrane obstaja en delček ultraprocesiranih živil. Ja, seveda, lahko obstaja. Včasih, čistko je v bistvu še zelo zaželen, sploh takrat, ko so povečane potrebe po določenih hranilih ali pa po določeni energiji, recimo športniki rabijo zaužiti več energije, se pravi, takrat bojo samo z osnovnimi minimalno procesiranimi izdelki zelo težko prišli do količine energije, ki jo rabijo, oziroma ne bojo mogli priti. Neki vrhunski kolesarji ne morejo 5 do 7 tisoč kilokalorij na dan pojesti samo z osnovnimi živili. Po drugi strani so določene bolezni, kjer so povečane potrebe po raznih hranilih, takrat pridejo v poštev. In tako naprej. Tako da v bistvu... Super, jaz mislim, da ta kontekst smo nekako dobili v predstavo, zdaj pa poglejmo še kar na primerih, kaj to pomeni. Zdaj si pa poglejmo, kako naj bi izgledal primer ene celodnevne prehrane z minimalno procesiranimi izdelki. To, kar nam je cilj, da bi se prehranjevali. Se pravi, recimo, da bi si za zajtrk naredili na polnozrnatem kruhu nek zrnat sveži cottage sir, dodali bi mu lahko mogoče majčkeno žlico medu za okus, zraven v obroku mora biti seveda tudi nekaj zelenjave, recimo ena paprika in pa recimo bi zraven spili še nek kefir. Tako bi dobili dober, uravnotežen obrok iz minimalno predelanih živil.
En primer tazga uravnoteženega obroka, kosila, z minimalno procesiranimi živili, bi bil, da si na primer naredimo krompir z blitvo in pa imamo za osnovo recimo neko beljakovinsko živilo, ribo. En tak primer dobre uravnotežene večerje bi bil pa recimo neka zelenjavna skleda, ki bi si jo lahko naredili na primer z zeleno solato, s paradižnikom, s kakšno kumaro, tudi mogoče s kakšno čičeriko. Ampak, da bo pa to uravnotežen obrok, mu pa manjkajo beljakovine, zato bi bilo recimo, bi si lahko zamislili, da bi dali koščke piščančjega mesa in pa nek ogljikohidraten vir, se pravi recimo neke polnozrnate testenine. Sodobni čas nam je poleg ultraprocesirane hrane prinesel seveda tudi zelo divji tempo življenja. In ja, vsi imamo najboljše namene, kako si bomo pripravljali zdravo prehrano, pa kako bomo skrbeli za vse, ampak včasih te dan preprosto odpelje in nimaš časa. A obstaja kakšna varianta, kako si pripraviti nekaj dobrega, nekaj prehransko polnovrednega, tudi kadar si na tesnem s časom? Ja, obstaja. Po eni strani so nam lahko tudi bolj procesirani izdelki v pomoč, samo moramo zbrati tiste te boljše. Po drugi strani, po tej bolj priporočljivi, je pa tako, da v bistvu najslabše odločitve za neke slabše obroke pridejo takrat, ko v bistvu smo res preveč lačni, utrujeni, da si bomo naredili nek kakovosten, uravnotežen obrok. In v bistvu za tega je fajn, da imamo recimo takrat doma neka živila, iz katerih zelo hitro pripravimo si obrok. Pomemben pa je, da so ta živila iz takšnih skupin živil, ki naredijo celosten uravnotežen obrok. Se pravi, da imamo nekaj beljakovinskih živil doma, da imamo nekaj ogljikohidratnih živil iz pravih, boljših, kompleksnih ogljikohidratov, da imamo neke zdrave maščobe, na katerih pripravimo, da imamo zelenjavo pa sadje. In zdaj lahko v bistvu pogledamo v trgovin, kjer tako točno ta živila so, ker v bistvu si iz teh živil lahko pripravimo na hiter en obrok in fajn je, da imamo ta živila skozi doma in jih tudi takšna živila jih komot hranimo doma vsaj kakšen teden. In da imamo recimo 2 do 3 obroke različne, da si lahko naredimo iz teh živil, da v bistvu včasih nam pa še nekaj, včasih nekaj drugega, da lahko zberamo, da ni skozi en in isti nek tak hiter obrok, kjer mu se zatečemo. Jaz sem si ravnokar spucal špajzo in je čist prazna in ko mi čaka, da bi boš pokazal, kaj moram prinesti vanjo. Če naša celodnevna prehrana zgleda tako, kot smo rekli, da je iz minimalno procesiranih živil, da imamo kakovostne zajtrke, kakovostna kosila, kakovostno večerjo, potem ni problem, če si občasno popestrimo prehrano, tudi da na primer pri solati, ko smo rekli, da imamo piščančji file, da v bistvu namesto tega občasno si vzamemo neke piščančje medaljone. Ampak pomembno pa je, da te piščančje medaljone izberemo ta prave med različnimi vrstami. Pozorni smo pa predvsem na količino beljakovin, ki mora biti čim višja, in pa na količino maščob, ki pa je fajn, da je čim nižja. Če je naša celodnevna prehrana res takšna, da so vsi glavni obroki sestavljeni iz minimalno procesiranih živil, potem ni problem, če si bomo občasno kdaj privoščili tudi kakšno lučko sladoleda. Ljudje, ki se ukvarjamo s promocijo branja, se po svoje nekako pritožujemo, da ljudje ne berejo več toliko kot včasih, ampak v resnici pa vsako nakupovanje postalo skoraj da že bralna značka, ker vsak izdelek pogledamo, pa je proteinsko, je fit, je nizko vsebnost maščob, se pravi low fat, ali je kakšen zero, se pravi brez tega in tega, ampak kako se v poplavi teh napisov znajdeti, kako sploh vedeti, kaj je boljša izbira? Res je, v bistvu nas lahko ta prvi videz izdelka, se pravi na prvi strani, kar je napisan, malo zavede, ker to v bistvu so napisi proizvajalca, ki si jih v bistvu sam zmislil, so več ali manj velikrat neki marketinški napisi. Pomemben pa je, da mi predvsem gledamo zadnjo stran, tam, kjer piše hranilna vrednost in tam, kjer piše sestavine. To so pa v bistvu napisi na embalaži, ki so neodvisni od tega proizvajalca. Se pravi, morajo biti po nekem pravilniku napisani gor, zato da se ljudje lahko čisto informirano odločimo, a je nek izdelek res kakovosten ali pa ne. In zato je v bistvu bolj priporočam, da se pogleda zadnjo stran, hranilno vrednost, se pravi, koliko pa kalorij, koliko ima beljakovin, beljaknin, nasičenih maščob, sladkorjev dodanih, take stvari.
in po drugi strani, da se pogleda še sestavine. Tudi sestavine morajo biti napisane v takšnem vrstnem redu, da so najprej napisane tiste sestavine, ki jih je največ, in na tiste, se pravi, te prve morajo biti tiste najbolj pomembne, ker nam največ pomenijo. Ne? Če pa nekega, pa mogoče tudi to, da ni res ogromen teh aditivov napisanih in tako naprej, ne? In pa se na podlagi bolj tega odločamo. Deva pa midva zdaj skočiti v trgovino in pogledati, kaj so pa tisti izdelki, kjer sama procesiranost še ne pove dovolj o njihovi prehranski kakovosti. Pri ultraprocesiranih živilih moramo biti pa pozorni še na nekaj, in sicer na embalažo. Na embalažo z vidika izgleda, napisal, ki so na tej embalaži. Proizvajalec nam na sprednji strani piše nekaj, kar v bistvu hoče, da bomo mi na podlagi tega kupili živilo. Mi si moramo pa pogledati na zadnjo stran živila, in sicer hranilno vrednost, pa sestavo, in se na podlagi tega odločiti, katero živilo izbrati. Luka, najlepša hvala za vse te praktične nasvete, zdaj se bo pa majčkeno še pomenila, ne da bi bilo treba skakati sem ter tja in mogoče tudi malce bolj na dolgo in na široko. In prva stvar, ki me zanima, je ravno to, ultraprocesirana hrana. Ves čas že omenjava to besedno zvezo, ampak kaj to sploh pomeni? Ne? Zdaj, a to pomeni ultraprocesirana, koliko nekih procesov je, se pravi, če ima 16 procesov, je ultraprocesirana že sam zaradi tega, se pravi, vsaka stvar, ki greš v Michelinove zvezdice jest, ne? Ali to pomeni pravzaprav tudi, kaj vse se dogaja hrani, dodaja živilom, da niso več taka, kot jih najdemo v naravi? Ja, zdaj v bistvu glih to je osnova vsega, če se pogovarjamo o procesiranosti, je to, da vemo definicijo tega. In za tega v bistvu v stroki, danes v znanosti se v bistvu uporablja neka klasifikacija, nova se reče NOVA, ni kratica, ampak je ime, ki v bistvu vsa živila deli v 4 skupine. In v bistvu v prvi skupini so živila, so osnovna živila, nepredelana, neprocesirana ali minimalno procesirana. Minimalno procesirana, to je, kar si vprašal, že spaše noter, recimo, da se opere živilo, da se ga nareže, da se ga recimo zmelje, da se ga tudi skuha, ohladi, zamrzne. Je že termična obdelava tudi tukaj že vključena? To je minimalna procesiranost in oni so rekli, to bojo živila, ki bojo v prvi skupini. To je primer takih živil, so recimo vsa sadje pa zelenjava. Primer so recimo tudi zamrznjena zelenjava, primer so v bistvu moka, ali pa ovseni kosmiči, ali pa recimo krompir, jajca, mleko tudi, ker je toplotno obdelano, je lahko, je v bistvu minimalno procesirano in to so ta živila, osnovna živila, ki pač niso bolj kot toliko procesirana. Se pravi, čeprav razumem, je tukaj glavna poanta tega, da ne dodajamo drugih stvari. Ja. Recimo, mogoče verjetno sol lahko, če že skuhamo. To je pa polo drugi. To je pa že, ne? Ker oni so rekli, to bo prva skupina. So to minimalno, osnovno, minimalno procesirana živila. Potem je druga skupina, so procesirani, ampak kulinarične sestavine se temu reče. To se pravi, iz osnovnih živil, iz nekaterih od teh osnovnih živil, pridobljene kulinarične sestavine, ki jih dodajamo v hrano. Se pravi, recimo sol, sladkor, ena od teh, kis, recimo olja, masti. Če združimo zdaj prvo pa drugo skupino, dobimo živila, ki so v tretji skupini. Se pravi, vzamemo neko osnovno živilo in mu dodamo eno izmed teh sestavin kulinaričnih iz druge skupine, dobimo procesirano živilo. In to je recimo kruh, če bi rekla. To je moka, ki je iz teh osnovnih, iz prve skupine, pa se doda sol, pa recimo voda, pa kvas, recimo, pa dobimo kruh. To je sveže pečen kruh in paše v tretjo skupino procesiranih živil. Recimo tudi mlečni izdelki, recimo sir, se mu doda recimo voda, sol, recimo pa neke fermentacija, recimo tudi paše, in v bistvu dobimo mlečni izdelek in je to procesirano živilo. Se pravi, to je potem tretja skupina živil, ki so v bistvu, ki jim niso dodani nobeni drugi dodatki, pa aditivi. Pol pa pridemo vse, kar pa ni to, ker recimo tle not pa še pol v to tretjo, še testenine razne, pa recimo tudi kakšen mesni izdelek, recimo pršut, če mu je res dodan samo sol, pa da se recimo pač dimi pač tem procesom predelave pršuta, ki mu je dodana samo sol, je tudi še v bistvu
izdelek procesiran. Recimo tudi kakšne te fermenti, vložnine, recimo, ki so recimo kisle kumarce, To. če gledamo, Hvala, tudi, ker si me spomnil. ker dodajamo pravzaprav noter samo kis in neke te začimbe, kar potrebujemo, ni pa nekih dodatnih emulgatorjev pa uravnoval. Vsa vložena v bistvu zelenjava, take osnovna živila. A ne. Vse, kar pa ni to, so pa ultraprocesirana živila. A ne. In tle pa potem rata malo problem. Ker ko začnemo v bistvu, to je v bistvu zelo dobra klasifikacija procesiranosti živil, ne pa hranilne vrednosti živil, ker ima vsaj dve velike pomanjkljivosti ta klasifikacija. Ena je ta, da živila znotraj ene skupine niso nujno enako kakovostna. Se pravi, mi bi zdaj lahko rekli, da v ultraprocesiranih so vsa ostala živila, ki so v trgovini, od teh razen, kar sem jih naštel, in bi rekli, vsa so slaba za zdravje. V dvojki imamo pa cukor. Točno to. V dvojki imamo pa v isti skupini bi pa rekli, ta so pa vsa zdrava živila, in bi v bistvu imamo v isti skupini, ne vem, recimo maslo pa oljčno olje, ki sta v bistvu zelo različna prehransko. Maslo vsebuje zelo veliko nasičenih maščob, več kot 2/3 nasičenih maščob, recimo oljčno olje pa več kot 2/3 ali pa še več kot 70% je enkrat nenasičenih maščob. Nasičene maščobe si želimo v prehrani čim bolj zmanjševati, ker vemo, da povzročajo lahko srčno-žilne zaplete, dvigujejo ta slab LDL holesterol, po drugi strani oljčno olje deluje glih kontra, pozitivno vpliva, in v bistvu nekdo bi potem rekel, da je vse isto zdravo ali pa isto škodljivo v končni fazi. Se pravi, tle rata majčkeno zameglimo zadeve in v bistvu ratajo malo stvari preveč kompleksne, sploh za nekoga, ki mogoče do te mere ga to obremenjuje tudi psihično, da v bistvu iz tega ven lahko nastanejo razne motnje prehranjevanja, tudi motnje hranjenja v končni fazi, to so dokaj velike zdravstvene zadeve, težke, in v bistvu je bolj fajn, da gledamo samo kakovost. Zdaj, kad ti si rekel, da je ta zelo velika skupina vseh teh ultraprocesiranih živil, se pravi, mi se ponavadi rečemo, te gledamo, koliko imamo dodatkov, kar si tudi omenil, koliko je nekih emulgatorjev, ojačevalcev, okusa pa tega, se pravi, ampak znotraj teh skupin je lahko nekaj, kar ima čisto minimalno, ali pa nekaj, kjer pravzaprav se komi vidi originalno živilo ven zaradi vseh stvari, ki so jih zraven pripopali. Točno to, takšna klasifikacija ne loči, ali ima en aditiv, ali jih je pa 10. In to iz tega vidika je lahko res veliko vpliv na kakovost samega živila. Tudi ne loči tega, ali je nekemu živilu dodan 1 gram sladkorja, ali mu ga je dodan 20 gramov sladkorja. Oba dva pašeta v isto ultraprocesirano. In zdaj, če bi mi svetovali ne jesti ultraprocesiranih živil nasploh, bi v bistvu naredili škodo. Ni to čisto prav način. Se strinjam, jaz v bistvu s tem načinom je res dober pokazatelj procesiranosti živil in seveda se vzpodbuja, jajmo čim več živil iz prvih 3 skupin, naj bo to del večina naše prehrane, tem bo tudi mogoče še kaj rekla, koliko pa bolj konkretno, ampak včasih pa, kakor sem rekel, pridejo celo prav tista ultraprocesirana živila, včasih niti ne škodijo, če jih v manjši meri, in zdaj bi bilo pa fajn verjeten iz te skupine, ta 4, pa najdete še neko dodatno klasifikacijo recimo, kera od teh so pa tista, ki pa dejansko res niso v redu in moramo paziti na njih. Ali pa v končni fazi bi lahko tudi država sprejela neke ukrepe, da se v bistvu takih živil ne bi toliko spodbujali in tako naprej. Tako da tle bolj govorimo mogoče v tisti smeri te hiperokusnosti, tisto pa res problematično. Ja, ki jih ne moreš nehati jesti. In jasno, zdaj, ko si že omenil vse te stvari, so ljudje kar malo zmedeni. Se pravi, zdaj, kaj točno jesti, katerim smernicam slediti, ker vse deluje, vse je kompleksno. Ne moramo pač mi zdaj reči, zdaj, če ima ena stvar gluten je slaba, ali pa če je nekaj ultraprocesirano, je nujno slabo. Tako kot si rekel, ampak kaj so pa te neke osnove v prehrani, ki jim pa lahko sledimo, ne glede na to, da preverjamo drobni tisk čist pri vsakem živilu. Recimo, ponavadi se kaj, zelenjava definitivno je nekaj, kar mora biti. To sem se naučil iz prejšnjih, da zelenjava je polovica
krožnika, ne? Če deliš 25, 25, 50. Ja, sej, zato imamo v bistvu ta projekt Več vem, bolje jem, ker je stvar kompleksna. In žal ne gre tako, da bomo mi posplošili na najbolj enostavno definicijo celo prehrano, vse prehranske izdelke in jih nekako vrstili v 4 razrede, na koncu bomo dali neke barve, zelena, oranžna. In ne gre tako, ne? Preveč posplošene zadeve naredijo zmedo. In v bistvu zaradi tega je treba povedati več o tem, kaj sploh zdrava prehrana je. In to v bistvu govorimo v sklopu tega projekta, ga probamo to čim bolj usvestati. In v bistvu, kar bi lahko na ta vprašanje rekel, je, da seveda osnova recimo neke zdrave prehrane ne bo vedno iz teh, da si naj sami izdelamo neke obroke iz teh osnovnih živil, ki seveda ne vsebujejo tako zelenjavo, ne vsebujejo beljakovine, ne vsebujejo ogljikohidratne vire, kompleksnih ogljikohidratov, ne izberamo boljše maščobe. Zdaj, težko bo, zdaj ni namen tega, verjetno danes, da bova ful okrog te zdrave prehrane, ampak ker je zelo kompleksna tema. Pri naslednjem vprašanju, ki se glasi, zakaj nas nekateri obroki nasitijo za več ur, po drugih bi pa že takoj jedli, že čez 1 uro, sem si naredil zabeležko, daj se pošali, da so mi to napisali drugi, kar jaz bi zmeri jedel, ampak dejansko ne čutim. Recimo ena od mojih teh go-to stvari, ki jih imam zelo rad, je brokoli. Meni je brokoli tako genialna stvar, sploh, ko steblo naseckaš v une cekinčke, namesto krompirjevih cekinčkov pa se reče, vse je dobro, ampak recimo, kaj moramo paziti pri izbiri hrane, ravno zato, da nam bo dalj časa držala ta občutek sitosti, oziroma tudi, kot smo se že prej pogovarjala, da nam ga sploh vzbudi. Zdaj, v bistvu, ko si sami pripravljamo obrok, je osnova obroka, ki ima definicijo toho, da je uravnotežen, iz raznovrstnih živil, pomeni, da je v bistvu iz različnih skupin živil. In če bomo mi vse te skupine živil, eno od vsakih dali v obrok, bo obrok avtomatično postal bolj nasiten, večji volumen bo imel, dlje časa ga bomo jedli, ne bomo se mogli z tega prenajedati in zaradi tega so v bistvu vse te smernice narejene. Točno na podlagi tega, da v bistvu si mi taki obrok izdelamo. To pomeni, da v bistvu osnova nekega obroka naj bo neko recimo beljakovinsko živilo, bolj kakovostno, naj bo v bistvu mu dodani neki ogljikovi hidrati, spet kakovostni, kompleksni, iz polnozrnatih žit recimo. Naj mu bo v bistvu dodan veliko zelenjave ali sadja, odvisno kaj ta obrok je, pri zajtrku mogoče bolj sadje, pa jagodičevje, pri kosilu večerji naj bo čim več zelenjave, vsaj recimo pol krožnika, če damo na primer enega krožnika. Tako da v bistvu in uporabljati te boljše vere maščob, ki nimajo toliko nasičenih maščobnih kislin. In v bistvu nam bo tak obrok, nam bo dal dovolj energije, ta energija se bo sproščala dlje časa, potem, ko bomo mi pojedli, se pravi, ne bo prišlo do teh vrhuncev energije, pa padcev, pa porabiti nekaj sladkega, pa tako naprej. Je v bistvu vsa poanta je v tej kompleksnosti tazga obroka, da bomo v bistvu tudi dlje časa ga bomo jedli. Pol so pa še druge stvari, seveda, da ne gledamo nekih stvari zraven in tako naprej, da smo v bistvu, imamo tudi neko higieno prehranjevanja, imamo v istih urah, recimo v dnevu obroke. Da preden gremo k kosilu, poljubimo telefon in mu rečemo, se vidiva čez 20 minut. Recimo, tako da v bistvu vse te stvari nekako dajo eno tako kompleten, ustrezen način prehranjevanja. Jaz bi te vprašal, čisto tako še mogoče, kakšen trik pri temu, pri volumnu. Jasno je tudi, ko vidimo, da je nekako stvar večja, tudi z očmi smo potem lahko malo hitreje dobimo občutek sitosti ena. Jaz se zelo rad delam žitarice za zajtrk, in ena od teh stvari, kjer pač malo pogoljufam, kjer zgleda veliko, pa v resnici ni to kalorično, so ponovadi neki napihnjene žitarice, se pravi riži, pira, karkoli, dobiš en rižak, ki je v resnici že tam skoraj kaj prst velik, pa si rečeš, se bom sit. Kaj so še kakšni te mogoče triki, ravno to, kje dobiti ta volumen, zato da lažje pride tudi do občutka sitosti? Volumen je ponovadi predvsem zelenjava, pa sadje. To je v bistvu nekaj, kar v bistvu naredi obrok večjega volumna z manjšo kalorično vrednostjo, ker ta volumen v bistvu, smisel tega je, da je v bistvu živilo manj hranilno bogato, manj energijsko bogato
se pravi, da ima manj kalorij, pa da je bolj hranilno bogata, da ima veliko nekih mikrohranil in pa prehranske vlaknine. A ne, prehranska vlaknina je največji trik, tako rekoč tega. A ne. Zdaj to ne pomeni, da jejte kuhinjske servete, prosim, ne. To pomeni, da v bistvu zelenjava pa sadje vsebujeta veliko prehranske vlaknine. Po drugi strani pa recimo ko sem rekel, da kombiniramo obrok z beljakovinskimi živili, tam ne gledam, ni pomemben prehranska vlaknina. Zelo pomembno je pa, ko kombiniramo obrok z ogljikovimi hidrati. A ne? Se pravi, da izberemo takšne ogljikove hidrate, ki imajo veliko prehranske vlaknine. To so pa polnozrnata žita, se pravi, ogljikovih, recimo, da je boljše, da je riž integralni, se pravi ta polnozrnati, ker ima več vlaknin kakor beli riž, recimo, da so testenine polnozrnate, imajo več vlaknin kakor bele testenine. Da je recimo uporabljamo ovsene kosmiče, ki imajo veliko vlaknin, namesto nekih procesiranih seveda kosmičev, ki jih pač na policah najdemo. Tako da v bistvu tle so to je ta volumen hrane in tudi v bistvu pol skozi prebavo nam v bistvu dosežemo to, da smo dlje časa siti, pa da imamo to dolgoročno energijo. In potem pride tudi čas, da se malo, če rečemo v narekovajih, pregrešimo. Tako kot smo se že prej pogovarjala, če poješ en sladoled, ti ne bo podrlo vsega prehranskega režima, ampak zdaj pa, kakšen pa je ta delež, do kje lahko mi si še privoščimo to? Zdaj ni tako, da bi rekel, verjetno ni, da bi rekel, danes sem pa zajtrkoval jogurt in kosmiče, za kosilo sem imel solato, zdaj grem pa lahko na 16 hamburgerjev z ene pol kile svežega pomfrija, od kjer se olje cedi, da ga kar loviš zraven, pa pomakaš noter. Ja. To je res ful dobro vprašanje. Upam, da ga bo lahko pojasnila čim bolj enostavno. Ampak v osnovi gre tako, tudi vsa prehranska priporočila, tudi vse nacionalne smernice in tako naprej vključujejo vedno neko, govorijo o tem, da imamo lahko na nek način uravnoteženo prehrano tudi na ta način, da je lahko neko sladoled ali pa nek tak izdelek je del naše zdrave prehrane. To se vsi vedno strinjajo. Ampak problem je to nekako na koncu v bistvu dati v neka priporočila, kako konkretno to izgleda pa ta naša prehrana. In zdaj v bistvu, ne vem, lahko ponazorim mogoče na 2 primerih. Jaz sem bolj, recimo, rajš promoviram ta princip 80-20. Se mi zdi najbolj tak zdrav. Tudi odnos do hrane, da dobimo. Ker če nas nekaj obremenjuje, da moramo gledati to, da je 100% vsak izdelek, to, kar sem prej rekel. Rata muka že sam to in te že zaradi tega odvrne, ker je preveč naporno. In 80-20 to lahko recimo si pogledamo na enem primeru mogoče celega tedna. Če mi rečemo, da imamo v tednu, ne vem, v dnevu imamo 3 obroke velike, zajtrk, kosilo, večerja, pa če to krat 7 dni imamo nekje 21 obrokov. In zdaj, če teh 21 obrokov rečemo 20% tega je recimo 3-4 obroki. To se pravi, to spet govorimo o neki posploševanju, ki v bistvu nekako hočeva, da bi zadela to, da bi se lahko čim bolj enostaven imel nek način do čist zdravega prehranjevanja. In tle bi rekli, te 4 obroke so lahko slabše kakovosti. To se pravi, recimo, in zdaj seveda, pol se lahko rečemo, pa bomo vse te največje obroke jedli, ta najslabše, bo 4-krat jedli, ne vem, hamburgerje pa pomfrija, seveda ne gre tako. Ampak recimo, če imamo neko zmernost, spet rečemo, neko ravnoteženost, rečemo, naj bo to en zajtrk, ki ga v tednu lahko komot imamo nekaj, kar ni v sklopu najbolj optimalnega zajtrka. Ker mogoče tisti dan nekam hitimo, nismo imeli časa, kakorkoli in rečemo, ta kviz, ko sem porabil, recimo, za ta zajtrk, recimo. Pol imaš recimo neko kosilo, spet si je lahko neko druženje, karkoli takega se takrat ni treba zdaj posebej obremenjevati z neko optimalno zdravo obrokom, in si lahko privoščimo en kosil, ki ni zdaj napašen v najbolj zdrav obrok, recimo. In pol na enak način neko večerjo, mogoče kakšen prigrizek in to je to, samo ostali obroki, vseh 6 zajtrkov, vseh 6 ostalih kosil in večer in tako naprej, mora biti pa res v sklopu te zdrave prehrane, to, kar sva rekla, z teh osnovnih živil, da se jih sami naredimo, bi bilo še čim bolj fajn, da vemo, da imamo pod kontrolo tudi te vse sestavine pa količine, in na ta način, to je ena varianta, recimo tazga primera, kako vključevati neke, tudi take bolj za okus ali pa obrok.
Ne, mislim, da to je. Hotel se kar vprosti, sem ti skočil besedo še nekaj. Ne, drug način, a ne, mogoče še malo bolj predstavljiv, da recimo na primeru enega dneva, a ne, bi bil pa tako, da bi recimo nekdo neko poprečno potrebe po kalorijah, ne vem, ženske recimo je 2000 kalorij, moškega je 2500 in recimo, da mi vemo, da bomo z prehrano, da imamo tak zajtrk, recimo res iz teh uravnoteženih obrok, iz vseh teh živil, kosilo in večerjo, posod vključujemo zelenjavo in da v bistvu mi z temi 3 obroki zaužijemo vsa hranila, ki jih rabimo. A ne, smo mi zaužili dovolj beljakovin, dovolj vlaknin, dovolj vseh mikrohranil, vitaminov raznih, mineralov, železa, kalcija in tako naprej. To je sicer malo bolj kliničen pristop, ampak tako se dela. Ne? Takrat, ko v bistvu mi s to hrano, mi moramo jesti različno hrano ravno zato, da v bistvu zaužijemo, vnesemo v telo vsa mikrohranila, ki jih rabimo, se pravi vitamine, minerale in pa vsa makrohranila, se pravi beljakovine, ogljikohidrate, maščobe, vlaknine, ne? Da v bistvu mi to zaužijemo. In če imamo mi toliko optimalno prehrano, da nam je ta prehrana prinesla 1750 kalorij, in smo mi že vse zaužili, kar smo rabili v tistem dnevu, nam je ostalo 250 kalorij, ki lahko pojemo pa komot nek sladoled. A ne, to je v bistvu tisti višek, ki smo imeli z dobro, ustrezno, zdravo prehrano, smo ga itak že vse ta hranila prinesli v telo in si brez problema privoščimo nek sladoled, ki ima recimo 200 kalorij in smo v sklopu zdrave prehrane. Super, lej. Zdaj pa vroči dnevi so, poletje je, če gledate zdaj takrat, kaj je išlo, vsi bojo zdaj stekli na sladoled, ampak preden stečemo na sladoled, pa Luka, mogoče še za konec, če bi si moral zapomniti eno stvar iz vsega, kar sva danes povedal, oziroma ti si povedal, jaz sem samo veselo kimal zraven, kaj bi izpostavil, da je najpomembnejša stvar, ki si jo moramo zapomniti? Najpomembnejša stvar, čeprav smo govorili danes o ultraprocesiranih živilih, bi vseeno rekel, da bolj kot to, da strašimo z ultraprocesiranimi živili, da damo v bistvu večjo težo, več poudarka vsak zase na zdravo prehrano. Ukvarjamo se z z uravnoteženimi obroki, z celodnevnim jedilnikom, zdrave prehrane, to, kar sem govoril, da ne bo to 80% vsaj tega naša zdrava prehrana. Potem pa tudi tistih 20% ultraprocesiranih živil, seveda čim manj, tem boljš do tistih 20%, ne? Če jih je zdaj samo 5, je še mogoče še malo boljš. Potem pa tudi tistih 20% ultraprocesiranih živil ne bo noben problem. Največji problem ni to, da ultraprocesirana živila obstajajo, ampak je problem takrat, ko so ultraprocesirana živila glavnina naše prehrane. Tako da v bistvu na ta del bi v bistvu rekel, da si mogoče ljudje bolj na to zdravo prehrano zapomnijo. Super. Luka, najlepša ti hvala za vse te smernice, za vse misli, ki si jih delil z nami. Tako da hvala pa tudi vam, drage gledalke in gledalci, ki ste nas gledali. Če imate še kaj dodatnih vprašanj, če bi se radi še bolj poglobili v teme, ki smo jih obdelali, če bi radi še bolj sprocesirali ta ultraprocesirana živila, pa ste povabljeni na Šparovo spletno stran Več vem, bolje jem, kjer lahko dobite še cel kup dodatnih informacij. Mi pa se vidimo v naslednji epizodi Špar podcasta Več vem, bolje jem. Hvala in adijo. Midva pa na sladoled. Ja, hvala.